svojim rojakom. Zemlja kranska, draga mate, kdaj bo tihnil najin jok? Ali kdaj bova videla vstati bratov jaz, ti čast otrok? Glej, kak ljubi sreča tebe, ti drži odprt svoj rok. Kranc, ozri se okrog sebe, ne dari, štej krok in krok. Skrite štej gora zaklade, zmiri polje ti ravnin, pač bogate zelenjave, štej domove ti dolin. In po cesta štej vozove, in po trgih štej drhal, štej, ki nosi iz čovnove Save in Ljubljance val, naše čvrste štej junake, milih deklic, cvet poglej, uma bistrega rojake, z mano štej in opovej. Kaj da čast očetov glasa, nima v pesmih starih dnov? Kaj da v zgodbah z danga časa brati slaveni sinov? V sedem gričih je prebival volk in jastreb tankovin, ko je že na upot umival več sto let emone zid. Kaj da tujc ne ve od mesta, ko da tu megle je dom, ko da skozi pelje cesta, tje, kjer val morja se lom. Kaj da sonce še zakriva zemljo našo temna noč, kaj da slave ljubezniva zarja krancem ne napoč. Itaka, to je grška, ne? Itaka ni bila bogata, žita, vina, kon, ljudi, tesna, majhena, gorata, vendar davno že slovi. Ker jo ljubil je do smrti, vsaki sin ostal je zvest. Mimo Itake vse črti, kar Odisej vidi mest. Kranc, ti le dobička išeš, bratov svojih niti mar. Kar ti bereš, kar ti pišeš, mora dati gotov denar. Kar ni tuje, zaničuješ, starih šeg se zgublja sled. Pevcev svojih ne spoštuješ, za dežele čas si let. Tiho pesem, bolečine ne razglašaj naših ran. Če ne časte naše gine, domu, kranc moj, zvest postan.